Nekaj časa nazaj sem s primožem od Forda dobila eno Lego Fiesta VRC. In ker je tisto obdržal doma, mi je zdaj iz Amerike prinesel tole. Ford Mustang Fastback. In danes se ga bom lotil sestaviti, glede na to, da je zunaj bolj slabo vreme. Nazadnje sva rabila kar dobre pol urce, da sva ga skupaj sestavila, zdaj pa da vidimo, koliko časa rabim sam za tega Mustanga. Ja, pa prvo moram najti sploh, ki se ta zadeva odpre. Pa še najbolj pomemben navodila in spet so precej debela, tako da po mojem bom kar rabil nekaj časa. Se vam tudi zgodi, da kaj eno stvar razstavite, pa pol nazaj se stavite, da neki kosov ostane? Kaj meni je par ostal, ampak avto mislim, da zgleda tako, kot mora, tako, kot je na sliki, šel sem po navodilih, tako da predvidevam, da so tisti deli samo rezervni deli. Danes en drugačen video, tako da spet malo premešava vsebino. Jutri pa prihaja spet nekaj zelo, zelo zanimivega. Jaz se že zelo veselim. Nisem verjel, da bo to spet prišlo tako hitro na najin kanal, ampak boste mogli pogledati jutrišen video, da boste videli, o čem govorim. Tako da se vidimo v naslednjem vlogu.